Pozdravljeni vrtičkari, tako kot vsako leto se v pomladanskem času pripravljamo na pripravo gredic. Veliko krat se sprašujemo, kakšna naj bo tista idealna širina, no v našem primeru smo danes kar v rastlinjaku, to pa zaradi tega, ker je zunaj veliko dežja in gredice si na podoben način lahko uredite tudi doma, sicer tukaj so le nekoliko dvignjene. Širina posamezne gredice naj bo tam 1,20 m, tako je pravzaprav olajšeno delo v samem vrtu, dosežemo praktično z obeh strani, obiramo pridelek, polimo plevel. Kdaj pravzaprav začeti z obdelavo posameznih gredic? Z obdelavo gredic pričnete ponovadi v mesecu marcu, takrat pa je treba pomisliti tudi na organsko gnojenje, se pravi gnojenje ob pripravi tal. Vemo, da se organska gnojila sproščajo nekoliko bolj počasneje in so najbolj primerna tudi za domač vrt. Kaj uporabiti za gnojenje? Uporabite lahko kompost, ki ga potrosite po površini in vdelate v tla. Uporabite lahko pa tudi kupljena organska gnojila. Sam bom uporabil konjski gnoj v obliki pelet. Konjski gnoj v obliki pelet je zelo pravzaprav praktično gnojilo, ni težkega premetavanja. Gnojilo je brez semen, patogenih organizmov, enostavno ga potresemo po površini tal. Dejansko en kilogram zadostuje že za 10 kvadratnih metrov. To gnojilo praktično dodajemo najbolje v dveh odmerkih. V začetni fazi ob pripravi gredic ga rahlo vdelamo v tla. Potem drugič pa vdamo tisti drugi priporočen odmerek, se pravi pol kilograma na 10 kvadratnih metrov in takrat pričnemo tudi setvijo oziroma samim sejenjem. Kar se tiče dognjevanja v samem zelenjavnem vrtu, dognjujemo praktično že dober mesec po sejenju, recimo vrtnin, med prve pravzaprav vrtnine, ki jih posadimo v zelenjavni vrt v tem spomladanskem času, zagotovo sodijo sadike cvetače, sadike brokolija, sadimo tudi čebulo, sadimo česen in pravzaprav tudi česen, ki smo ga sadili jeseni, v tem zgodnem spomladanskem času enostavno okopljamo, tako da damo nekaj zraka k koreninam in v tem času je priporočljivo dodati tudi nekoliko hranil. Se pravi, česen in čebulo dejansko lahko gnojimo z organskimi gnojili, se pravi, še posebno priporočam konjski gnoj v obliki pelet. Za kasnejše dognjevanje vrtnin že dober mesec po dejansko sejenju oziroma setvi pa uporabljamo drobnejša granulirana gnojila, v našem primeru Naturen, ki jih dodajamo na samo med same vrtnine, ki smo jih sadili v tem zgodnem pomladanskem času. Kar se tiče, omenil sem česen, se pravi najprej ga okopljamo, rahlo pognojimo, potem pa lahko ta mestni prostor, če smo ga sadili seveda dovolj narazen, sadimo tudi recimo solato, lahko posejemo tudi redkvico, tako zapolnimo ta prazen prostor, ki ostane ob začetku, se pravi ob sejenju oziroma setvi posameznih vrtnin. V domačem vrtu upoštevamo tudi kolobar, tako da vrt razdelimo običajno na 4 dele. Koliko gredic bomo imeli v posamezni enoti, je čisto odvisno od velikosti vrta in pa število vrtnin, ki jih gojimo v domačem vrtu. Najbolje pa je, da si vrt razdelimo na 4 osnovne enote. Iznotraj teh enot postavimo gredice, ki so okvirno široke 1,20 m. To pa tudi zato, da v te gredice praktično lahko sadimo recimo 3 vrste solate, vmes lahko redkvice, lahko imamo 3 vrste recimo cvetače in vmesne posevke. Tako da, kar se tiče samega kolobarja, na prvo enoto recimo lahko sadimo plodovke, paradižnik, papriko, humare, buče, to običajno v sredini maja, na drugo kapusnice, cvetača, ohrot, brokoli in tako naprej, na tretjo čebulnice, lahko na četrto potem stročnice, pravzaprav med vse te vrtnine pa sadimo tudi dobre sosede, ki nam pomagajo do še boljšega pridelka. Tako, to je nekako vse o splošni pripravi gredic v spomladanskem času s pomočjo konjskega gnoja v obliki pelet in pa organskega gnojila Naturen bo pridelek zagotovo še boljši.